Lepo pozdravljeni. Čas je za nov pregled dogodkov v naši okolici. Ob Svetovnem dnevu Zemlje, ki ga obeležujemo 22. aprila, potekajo številne čistilne akcije. Minuli teden so rokave zavihali v alpskem smučarskem klubu Kranjska Gora. Mojstrice ročnih del Zdovjega in Mojstrane pa so na ogled postavile svoje izdelke. V zadnjih dneh je bilo ponovno veliko govora o drugi cevi karavanškega predora. V torek so predstavniki slovenskega in avstrijskega upravljavca avtocest Darsa in Asfinaga podpisali sporazum, ki ureja skupno financiranje in izvajanje celotnega razvoja predora Karavanke. Dan kasneje je na Jesenicah potekala javna obravnava državnega prostorskega načrta za drugo predorsko cev, ki so ga predstavili predstavniki ministrstev za okolje in prostor ter za infrastrukturo. Poleg zainteresirane javnosti so se obravnave udeležili tudi predstavniki jeseniške občine, ki pa so bili razočarani. Večina predlogov in smernic, ki jih je občina večkrat posredovala pripravljavcem dokumenta, namreč ni bila upoštevana. Zato so na sredini obravnavi ponovno vložili svoje pripombe oziroma zahteve. Javna razgrnitev dokumenta bo sicer zaključena v torek 21. aprila. Alpski smučarski klub Kranjska Gora ni zavezan le zimskim športnim dejavnostim. Zaveda se, da je potrebno zavihati rokave tudi, ko sneg odleze. Tako so se člani lotili čistilne akcije od Podkoranske strmine do Kranjske Gore. Tako kot vsak let imamo tudi letos to spomladansko čiščenje. Veliko so že počistili žičničarji tukaj v ciljni areni, drugače imamo pa od dvosedežnice pa do Kranjske Gore do Vitrencena po kolesarski progi, pa tukaj po parkingah za počistiti. Se je kar nekaj članov odzvalo, glavno bolj otroc pa starši. Ampak prejšnja leta smo šli še tukaj na Vitrenc, pa je še toliko snega, da mu to čez kakšne 14 dni šli po prvomajskih, da bomo šli pol še gor malo pobrati, kar je kaj ustal. Čistilna akcija, ki je bila načrtovana za ta konec tedna v gozdu Martuljku, je bila predstavljena na soboto 25. aprila. Začela se bo ob 8. V Ratečah pa bo čistilna akcija prav tako prihodnjo soboto, začela se bo ob 9. Sekcija za ročna dela pri kulturno-umetniškem društvu Jaka Rabič Dovje Mojstrana je vse leto zelo dejavna. Plodove pridnih rok dovških in mojstranških žena pa je bilo ta konec tedna videti na razstavi v kulturnem domu na Dovjem. Na današnji razstavi se vidi vezenje, kleklanje, kvačkanje, pletenje.
pripravljamo se od 1. oktobra pa do sredine aprila in to vsako sredo v tednu, a ne? Tako da se pravi cirka pol leta, ne, malo več. Sodeluje nas po okrog od 20 do 25, poleg tega, da imamo pa še podmladek, ki pa se uči klekljati, to je tečaj klekljanja, ki so pa zelo pridni, to jih moram pohvaliti. In so tudi, eni so zelo zainteresirani, da se čim več naučili. Po končani zimski sezoni se kranjskogorski žičničarji že pospešeno pripravljajo na poletje. Kako potekajo te priprave, smo preverili tudi z našo kamero. Ja, priprave na poletno sezono, kar se tiče podjetja Žičnic Kranjska Gora, so v zaključni fazi. Mi v petek, 24. aprila, odpiramo kolesarski park, poletno sankališče, panoramske prevoze, sedežnico Vitrancena, poletno tubo, tako da smo pripravljeni na vse goste, ki bodo obiskali Kranjsko Goro v času prvomajskih praznikov. Zima nas ni tako obdarila z naravnim snegom, tako da smo lahko intenzivno začeli že zelo kmalo s pripravami. Domača naloga žičničarjev je tudi, da po zimski sezoni očistimo smučišča, terene. Tudi to imamo že za seboj. Moram poudariti, da letos ni bilo tako veliko smeti in pa v bistvu neurejenosti. Situacija je vsako leto boljša. Je pa potrebno vsem našim lastnikom zemljišč potrebiti oziroma očistiti terene, tako da sodelujemo tudi z ostalimi člani društev, ki čistijo celotno Zgornjesavsko dolino. Obljubili smo, da bo večji poudarek v letošnjem spomladanskem času predvsem na čiščenju celotne doline in to domačo nalogo tudi v sodelovanju z ostalimi društvi in pa seveda z ostalimi domačini tudi uspešno upravljamo. So kakšne novosti letos mogoče? Ja, ukolikor nam bo uspelo, bomo odprli na zgornji postaji Vitranca enami otroki, ker smo ne nazadnje tako v zimskem času, kot tudi v poletnem času destinacija, predvsem za družine na vseh področjih in tudi temu prilagajamo naše produkte. Zdaj pa k dogodkom, ki nas čakajo prihodnji teden. Gimnazija Jesenice letos praznuje 70-letnico obstoja. Ob visokem jubileju so pripravili sklop različnih dogodkov. V torek 21. aprila bo v gimnazijski telovadnici potekala okrogla miza z naslovom Bodočnost šolstva in gospodarstva na Jesenicah z okolico. Predstavniki občine, dijakov in gospodarstva bodo skušali oceniti zaposlitvene možnosti bodočih diplomantov Jeseniške gimnazije ter presoditi možne ukrepe lokalne skupnosti za povečanje njihovih zaposlitvenih možnosti. Okrogla miza se bo začela ob 18:30, pol ure prej pa bodo odprli razstavo fotografij, likovnih izdelkov in knjig dijakov in profesorjev Jeseniške gimnazije. Dan kasneje, v sredo 22. aprila, bo ob 19:30 v gledališču Toneta Čufarja na Jesenicah gledališko prizoritev Cankarjevega pohujšanja v dolini Šentflorjanski. V predstavi nastopajo dijaki Jeseniške gimnazije, režisersko taktirko pa je imel v rokah Gregor Čušin. Po prvomajskih praznikih sledita še vrhunca praznovanja 70-letnice. 6. maja ob 19. bo v Jeseniškem gledališču slavnostna akademija, 9. maja pa bo v dvorani Podmežakla na Jesenicah še srečanje treh generacij, vseh generacij gimnazijcev in profesorjev. Tudi Mladinski center Jesenice bo prihodnji teden dejaven. V ponedeljek 20. aprila bo ob 17. v Mladinski točki Center 2 klepet staršev Zinko Ručigaj o navajanju na samostojnost otrok ter pomenu igre in gibanja za otroke.
V torek 21. aprila ob 17. pa bo v dvorani Kolperen prireditev pomladni Ta prav živ žal, kjer bodo otroci in njihovi starši lahko zaplesali in zapeli, preizkusili svoje spretnosti na poligonu z blazinami in različnimi ovirami, se vozili s skiroji in si na ustvarjalnih delavnicah med drugim izdelali še pisano vetrnico. V ponedeljek 20. aprila bo ob 19. v domu Društvo upokojencev na Slovenskem Javorniku predavanje Pavla Smoleja z naslovom Slovenske gore in Kraški rob. V petek 24. aprila bo ob 19. v Kulturnem domu na Dovjem koncert Pihalnega orkestra Jesenice Kranjska gora. Hvala lepa, drage gledalke in dragi gledalci, da ste bili tudi tokrat z nami in do prihodnjega tedna. Naj vam bo čim bolj lepo. Nasvidanje.